Imate tukaj Nice Fest na Mladine Modro v Mariboru. Koliko izvajalcev se je prijavilo? Na natečaj se je prijavilo, mislim, da 15 različnih skupin, ki so igrale tudi različne glasbene zvrsti. To je tudi nekak naš namen festivala. Žirija je potem izbrala za sodelovanje 6 skupin in imamo danes tukaj tudi 2 gosta, lanske zmagovalce, skupino Pjacoliki iz Maribora in hrvaške goste, zmagovalce njihovega festivala, skupino Nautilus. Zakaj ste se izbrali ravno Mladini Noder? Mladini Noder smo se izbrali zaradi tega, ker se nam zdi, da koncept našega festivala najbolj sodi pravzaprav ravno v programski del tega odra. Zmagovalec je na koncu samo en, ne? Zmagovalec bo pa seveda samo eden, tako kot lani, in tisti eden bo imel možnost nastopiti na hrvaškem festivalu, podobnem kot je naš Nice Fest. In seveda ga bomo peljali tudi v mednarodne vode, da tako rečem. Gre z nami na mednarodni festival Imagine. Najlepša hvala. Prosim.